Dobrodošli. Sam to, ker se zbiramo, vas vabim, da napišete v komentarje, s kje se mi pridružujete, s kje prihajate, strani te naše simpatične deželice, boste z nami. Tako da bomo vedeli, da ste z nami. Sam napišite, s kje prihajate, s kje ste, kaj počnete, tako da bomo imeli en komentar in seveda dobro. Je vse v redu, je glas čist, Celje, lep pozdrav Bojan. Tako da vidimo malo, kako se sliši na drugi strani kanala, na drugi strani te simpatične žice. Ja, malo še počakamo, da bo vas malo več, šlo minutko, 2, 3, 4, kadarkoli že pridete. Aha, Murska Sobota, vidiš, imamo Prekmurje, imamo Dodole, če so Dodoli v Murski Soboti. Tako sam da vidim, kako se sliši, vidi vse v redu. Lepo zdravo, Leša, Žujo, dobrodošla. Čau Mateja, čau Milena, dobrodošli vsi med nami. Ja, napište, sam napište v komentarje, da vidim, s kje prihajate. Lepo zdravo iz Potoč, vidiš, to smo zelo blizu. Zdaj ne v tem trenutku, ne, ima drugače, ne. Lepo zdravo v Izolo, kaj imate kaj sneha v Izoli? Ribnica je zasnežena, ne moreš verjeti. Ja, samo napište, iz katerega konca sveta, iz katerega konca planeta se mi javljate in to, da vidim malo vaše komentarje. Ta čas, ko še vsi prihajate, seveda dobrodošli med nami, dobrodošli z nami. V Gorici, na morju pada sneg, kaj pa na Primorskem pada, kaj je v našem Primorskem? Pri vas imate dosti sneha, se vem, ja, se vem. Lepo zdrav v Velenje, dobrodošli. Samo da povem, da sosedje nekaj delajo. Ja, in ker sosedje delajo, včasih zna biti, da bo glasno. Ja, lepo zdrav iz male stare vasi, iz okolice. Lepo zdrav, Mirjam, Žujo, kaj je kaj sneha tudi pri vas? Ja. Noben mi ni povedal, če je kaj sneha v Gorici, no, to me zanima. In lepo zdrav v Ribnico. Samo toliko, dokler se zbirate, dokler se zbiramo, bom hvaležen, da mi samo napišete, da me slišite, da me vidite. Kako se vidi in sliši, samo to mi še povejte, no, potem bom šel jaz. Mitja, Žujo, lepo zdrav Ljubljano. In Šmarje in Maribor. Žujo, želim animirati čim več zdravja. Na morju je nehalo snežiti, ja, jaz ne vem, kako je pri nas. Ja. Ogromno je to merjenja sneha, samo nisi napisala, s kje si, ne, tako da ne vemo točno, s kje si, ne. Napišite samo, klikante na like, klikante na share. Ok, vse se vidi, sliši dobro, samo toliko, da vem. Dajmo še 2 minutke počakati, potem pa gremo prav zares na polno. Goras, lepo zdrav v Kočevje. Je kaj sneha pri vas? V Kočevju. Nataša, nisi napisala, če je kaj v Potočah, kaj sneha. Lepo zdrav Cvetka v Maribor. Upam, da je pri vas je kaj sneha, no. Mislim, upam, da je. Lepo zdrav, Jaš. Koliko hočeš, koliko hočeš sneha, super, veš, ko lepo. Sam klikante na like, klikante na share. Jaz bom čez par minut začel, da se tema, kako lahko coaching spremenite v posel. Imam 3 darila za vas, tako da se splača sodelovati, tako sodelovati, da kaj delite. Ena, da seveda je knjigica mojega prijatelja Roberta Rolliha, $1 Million Decision. In za vse, ki boste šerali pa napisali, da šerate in priporočate, boste lahko to knjigo dobili. Druga knjiga je Key Coaching Models. Za vse, ki ste coachi, pa bi radi bili coachi, to je angleška knjiga, ki dobite 70 coaching modelov in te coaching modele lahko se v resnici je
ena taka luškana knjiga, zbirka mojih dobrojutrnicih več let skupaj. Tako da samo da vidim, če delite, kliknite na share, kliknite na komentirajte kakšno stvar, da ste dejansko delili, da vidim. In hvaležemo za kakšen like, za kakšen všeček, tudi za ne všeček, če vam nekaj ne všeč. Tako da to vas vabim seveda, da naredite z mano. Z mano je tukaj seveda tudi en prav poseben gost, ki ga imam pri sebi, ki bo tudi se vam javil čez nekaj trenutkov, bomo dali nekaj minut časa na drugi polovici, ko rensko ste slajde in prihaja spet Komorja, tako da ne čuvajte, kdo to je. In zdaj pa, seveda, je tukaj te 3 darila imam. Zdaj ne vem, kjero darila boste imeli, ena bo prišla do vas, tako da delite, komentirajte in gremo mi seveda zdaj čez nekaj trenutkov zares v živo. Mislim, da še minutko počakam, da bo 18:08, tako da ne odpre. Kaj ne odpre? Lep pozdrav, Aleksandar. Kaj ne odpre? Zdaj se vidim, da nekaj ne odpre. Delila, povabila, prijateljice, hvala Irena, zlate si. Nekdo je napisal, da nekaj ne odpre, tako da upam, da dela, da bomo še enkrat jaz preveril na telefonu, če dela pri meni, ker meni načeloma dela. Smo sicer tukaj na malo posebni povezavi. Ja, odlično, odlično. Fajn, smo pripravljeni, ste pripravljeni? Are you ready? Ok, fajn. Dajmo začeti potem sva ta naš dan. Jaz bom čez nekaj trenutkov priklopil na slajde in ko priklopim na slajde, seveda boste videli samo za nekaj trenutkov moj ekran in kasneje seveda bom premaknil to na brez ekrana. En pomemben del tukaj, ki bi ga rad dal seveda, zato je to, da bi vam seveda dal danes nekaj praktičnih stvari, kako lahko coaching spremenite v posel, kako lahko v resnici coaching postane pri vas posel in vas bom seveda vabil, da ste z mano, da ste tukaj, da si kaj zapišete in tako dalje. Tako da jaz bom zdaj preklopil zelo kratkim na slajde. V tem času, če boste karkoli komentirali, če boste karkoli napisali, bomo mi pogledali osebo, ki je bila najbolj aktivna jutri, ki je največkrat se kaj oglasila in tako, in tista oseba bo po naši subjektivni oceni dobila tudi knjigo Zajtrk za dušo. Prav, eno bo danes žrebal in drugo bom dal na podlagi tega, kako sodelujete, kako komentirate med tem. Če boste napisali, dajte komentirati kakšne koristne stvari, da to je dobro, to je slabo, kakšno vprašanje, da bomo lahko kaj, ne? In če boste več komentirali, dobite seveda knjigico Zajtrk za dušo jutri, bo Tjaša nekoga izmed vas izbrala. Prav, za ostale pa se nekaj še enkrat žrebam 3 knjigice, eno je $1 Million Decision moja prijatelja Roberta Rolliha, ki je tudi veliko izmed vas povabil na ta webinar. Potem je seveda, za tiste, ki ste coachi, bi radi bili coachi, 70 coaching modelov, ki jih vsak coach in vodja mora vedeti za vodje. In to je knjiga v angleščini, če znate angleško, seveda je to koristna knjiga. In tretja je Zajtrk za dušo, to je moja knjigica, ki lahko seveda dobite enko inspirativno misel. Tako da zdaj pa, jaz sem pripravljen, tako da bom zdaj delil moj ekran z vami, je vas lepo pozdravljam za nekaj trenutkov in potem se bom seveda hmal nazaj vas vam pridružil. Samo da vidim, kako bom jaz delil to, dam share, entire screen in zdaj bom dal tukaj share and application window. Jaz sam berem na glas, tako da veste, da berem na glas. Dam share in zdaj bom jaz seveda skril, že vidim, kaj bom zdaj naredil. In bom dal seveda PowerPoint. Zdaj malo zamika je, tako da ne vem, če jih vidite prav. Vidim. Ja. Se vidijo? Slajdi se ne vidijo, se vidijo slajdi. Odlično. Ok. Tako da jaz predlagam, da mi potem začnemo in sicer dajmo se pogovarjati o tem, kako lahko vi
coaching spremenite v posel in seveda, kako lahko s tem coachingom nekaj konkretnega naredite. Jaz bom seveda zdaj poskušal preklopiti še malo drugače, da bo to obratno in bom tukaj dal hide in bom tukaj dal share, evo. Zdaj sem pa prav tako naredil. Zdaj dajmo sem še počakati, kaj se bo zgodilo s to minežno, se pravičujem za te tehnične mali izzive. Dajmo zdaj govoriti prvo o tem, kaj je coaching in seveda, kako lahko coaching spremenite v posel. Dajmo prvo definicijo coachinga, ker ta beseda, zdaj so me spraševali, obstaja kakšna slovenska beseda, obstaja kakšen slovenski izraz za ta coaching. Moja definicija coachinga je v resnici, da pomagate nekomu, da pride z točke A v točko B hitreje, da pomagate nekomu, da pride z točke A v točko B lažje, da pomagate nekomu, da v resnici uresniči svoje cilje, da uresniči svoj potencial lažje, hitreje in tako dalje. Tako da ena izmed stvari, ki bom danes delal z vami, je to, da bom dejansko vam dajal možnosti in moči, kako seveda spremenite ta vaš posel in idejo, ki jo imam zdaj za vas, da boste postali odlični coachi, da boste postali dobri v tem. Zdaj, kdo je lahko coach? Mislim, par karakteristik vam dal, za katere jaz verjamem, da jih rabite me, če hočete biti dobri coachi. In prva stvar je ta seveda, da je fajn, da imate ljudi radi. Če imate radi ljudi, je zelo velika verjetnost, da se bojo ljudje obračali na vas že tako ali tako že zdaj. To pomeni, bojo prišli do vas, vas bojo vprašali za kakšen nasvet, vas bojo vprašali za kakšno pomoč in takrat bo zelo koristno in zelo fajn, da boste imeli kakšna coaching orodja, da boste lahko tem ljudem pomagali. Teda prva stvar smo rekli, imejte radi ljudi. Če boste imeli radi ljudi, se bo ljudje obračali na vas naravno in takrat, če se bojo obračali do vas in na vas naravno, boste lahko jim pomagali, kako seveda pridejo iz točke A v točko B. Ja? Danes mi vemo nekaj, jaz bom dal nekaj faktov o samem coachingu. Prva stvar je ta, da če se tako držite, če ste zdaj na kavču, če zdaj kje ležite, dajte se malo popraviti. Nočem, da ste v takem stanju, ko ga zdaj vidite na ekranu, hočem, da se malo popravite. Da se malo zostanete, malo dvinete, malo popravite, da boste imeli malo boljše stanje za hitro učenje, ne pa tako stanje, ko ga zdaj vidite na slikci. Prav, če se niste popravili, vas prosim še to, da sklopite telefone, da sklopite vse možna omrežja, razen Facebooka, da me lahko vidite in seveda me spremljate. V nadaljevanju bom pa seveda nekoga izmed vas izžrebal, ki bo z mano. Dajmo si pogledati malo še nekaj dejstev in resnic. Rekli smo, coach pomaga osebi, da pride z točke A v točko B hitreje, lažje in seveda pomaga uresničiti nekomu cilja, rezultate. Tukaj imamo nekaj dejstev o coachingu. In sicer zmagovalci danes imajo coache, uspešni ljudje imajo coache, vodje imajo coache, športniki imajo coache in ne samo to. Doskrat boste našli, da športniki imajo coache in potem njihovi coachi imajo tudi coache. Da bi imel recimo nekoga, ki mu pomaga recimo z smučmi, ima nekoga, ki mu pomaga, kako lahko dosega nek rezultat. Tako da mi danes se moramo zavedati nekaj, da ljudje v resnici imajo coache zato, ker ti coachi pomagajo dosegati rezultate. Ti coachi spodbujajo, motivirajo, dajo strategije, dajo načine. Ali tudi vi imate coacha, ali pa če ste kdaj razmišljali o tem, da bi imeli coacha in seveda, tisti ljudje, ki imajo coacha, ki imajo mentorja, ki imajo nekoga, ki jim pomaga, da hitreje pride iz točke A v točko B, bodo tudi hitreje prišli iz točke A v točko B. Pred kratkim sem predaval v Londonu in imel delavnico tam, predaval sem seveda coachem in jim pomagal, kako zrediti posel. In eno vprašanje, ki sem rekel, ne dvignil roko in je bilo vprašanje, kdo izmed vas ima coacha in večina dvorane dvignil roko. In kot vidim, recimo, ko rečem ljudem v Sloveniji, recimo ne dvigne roko, če ima coacha, postoji, da veliko ljudi sploh ne bo dvignilo roko. Ker jemljajo, da recimo coaching ali pa coach je nekaj, kar jim lahko ne koristi ali pa nekaj, kar jim ne bo prinašalo rezultata, ali pa celo, ker nekaterim je nerodno, da to povejo. In po drugi strani pa vidimo podjetja danes, ki najemajo coache. Danes vidimo podjetja, ki v resnici, ko nekdo pride, nek direktor ali pa vodja pride in dejansko ta oseba hoče imeti coacha, hoče imeti v resnici nekoga, ki mu pomagal, da bo dosegel ta cilj hitreje, lažje in tako dalje. Pa dajmo pogledati nekaj statistik. Ta statistika je ta, da coaching je danes neverjetna industrija. To je milijardna industrija, ki raste. Pred 4 leti, leta 2014, je dejansko coaching blaže takrat milijardna industrija in danes vemo, da tukaj gre za več milijard dolarjev, evrov.
In pomembno, zakaj coaching tako raste, zato ker coaching prinaša rezultate, ker coaching dejansko pomaga ljudem, da so bolj uspešni in se tega tudi ljudje zavedajo, zaradi tega najemajo coache. In ne samo najemajo coache zase, temveč najemajo coache tudi za svoje ekipe. Ne samo, da je life coaching recimo ena izmed hitro rastočih industrij, tudi business coaching raste, recimo da imamo samo malo distinkcij. Ponovadi, ko bomo govorili o life coachingu, bomo govorili o tem, da imamo osebo, ki pomaga pri stvareh, kot so odnosi, kot so recimo telesna teža, kot so zdravje, energija in tako naprej. In business coaching ponovadi gre za karierni coaching, business coaching gre za povečanje prodaje, povečanje dobička in tako naprej. Tako da jaz vas seveda vabim, da ste pozorni na to, kako lahko seveda vi tisto, kar že zdaj imate, spremeniti v coaching. Tako da ne boste sami imeli, da boste zdaj rekli, kaj bi zdaj trg hotel, pomislite na vaše izkušnje, ker recimo, da ste imeli izkušnjo za izgubo telesne teže in da ste se ukvarjali s tem, kako izgubiti telesno težo, ste odličen model za nekoga, kako boste postali coachi za telesno težo. Ali pa recimo, če ste pred časom kadili, zdaj ne kadite, ste lahko coachi za kajenje, da boste nekomu pomagali, da dejansko neha recimo kaditi. In ste tako tudi dober vzor, pa zgled. Če ste recimo oseba, ki zna delati dobro z denarjem, ste lahko finančni coach. Če ste recimo oseba, ki zna dobro prodajati, ste lahko recimo prodajni coach. Coach, seveda, ki je dosegel nek rezultat, coach, ki je na neki nišni področju, mora to enostavno, trivialno, v bistvu brez težav, mu tukaj seveda lahko koristi. In doskrat se bo zgodilo to, kar se je meni zgodilo. Ko sem jaz začel delati to, kar zdaj počnem in sem srečen in hvaležen, to lahko počnem zdaj po vsem svetu, v več kot 20 državah sem predaval, sem recimo lani decembra postal senior leader pri Anthony Robbinsu, to je eden, po moje, številka ena predavatelj, mentor za osebnostno rast na svetu. Zdaj bom 10. leto asistent pri dr. Richard Benderju, soustanovitelju neurolingvističnega programiranja oziroma NLP-ja in jaz sem res hvaležen, da imam čast in možnost, da se učim od teh najboljših ljudi in hkrati da to znanje. Ker sem jaz začel, jaz tega nisem imel in takrat sem imel mentorje, sem imel ljudi, ki so mi prihajali nasproti, da lahko seveda zdaj to vračam nazaj. In isto bi tudi od vas, rad bi da tudi vi razmišljate o tem, kako lahko vi pomagate drugim ljudem in kako lahko tisto nišo, tisto področje, tisto stvar sami učite. In ker sem začel na začetku, jaz vam povem, da sem učil stvari, ki sem jih jaz rabo vedeti. Mogoče boste zbrali tisto nišo ali pa tisto področje delovanja kot coachi, da boste v resnici sami sebe nekaj naučili, da boste sami izrasli osebnost in tako dalje. Tako da, ker sem rekel, da vam dal nekaj praktičnih nasvetov, nekaj praktičnih stvari za coaching, ena izmed prvih stvari je ta, da zberite nišo, zberite področje, zberite temo, ki ga boste kot coachi obvladali in delovali. Naslednja stvar, kar se mi zdi koristna, je ta, zakaj danes grejo ljudje v coaching industrijo, zato, ker iščejo neko izpopolnitev, ne iščejo nekaj, kar lahko počnejo kjerkoli. Ker edina stvar, kar rabite kot coachi, je to, da imate računalnik, da imate dostop do interneta in seveda, da imate neko idejo, neko željo, neko misel, nekaj, kar bi ljudem radi pomagali. Se potem, ko boste enkrat začeli to početi, se boste učili in izpopolnjevali, na začetku je vse, kar rabite, je to, kar vam zdaj razlagam. Torej, pomembna stvar tukaj, ki vam dajem, je to, če čutite nek klic v sebi, če čutite, da je zdaj pravi trenutek, da naredite neko spremembo, nek preboj, če bi radi pomagali sebi, če bi radi pomagali ljudem, ki jih imate doma, otrokom, partnerju, partnerki, stari, če bi radi bili boljši vodje, ali pa če vas sam zanima, da bi nekaj počeli, kar bi pri tem uživali, je coaching seveda lahko en zanimiv potencial. Dobra novica ali pa dobra stvar coachinga je to, da je zelo enostavno to začeti. Kar je tudi hkrati slaba novica. Ker ti ljudje, ki hitro stopijo v neko industrijo, ker v resnici grejo noter, nespravljen razlogom, bo tudi hitro šli ven. Ne bojo ustrajali, ne bojo šli do konca, ne bojo šli čez mejo. Ker včasih je to naše delo naporno. Včasih boste z nekom deli coaching in se vas ta oseba dotakne, kar pomeni, da boste lahko nesli domov, kakšen problem, ker sicer mi učimo, da tega ne početi, v resnici vemo, da smo ljudje. In tudi zaradi tega se mi zdi pomembno, da se pridružite coachingu čim prej. In ena izmed stvari, ki jaz dostikrat rečem, je to, da če nekdo hoče postati res dober v nečemu, rabi 10,000 ur. 10,000 ur je neka meja, nek benchmark, ko rečemo, ja, če imam 10,000 ur, sem res strokovnjak. In kako dobim 10,000 ur, da jih vadim. Če pogledate košarkaša, recimo, ki je začel kariero, ni začel
pri 20 z prvo postavo neke NBA ekipe, temveč je začel še kot mali pionirček in potem vadil v različnih ekipah, treniral in na koncu mu je uspelo, to meni 10,000 ur, ne? In zato vas tudi spodbujam, da začnete danes, če boste čakali 2 leta, 3 leta, 4 leta, da boste rekli, zdaj bomo začela in potem boste seveda spet s takim zamikom dosegli rezultat, ki bi ga radi dosegli. Začnite čim prej, začnite zdaj. Ja? To je naslednja stvar, ki se mi zdi pomembno, je, da imamo cel kup koristi. Ne samo to, da boste vi, tisti, ki bojo recimo končali coaching, šli proti ciljem hitreje, ne da bojo bolj zadovoljni v službi, ne da bojo bolj prispevali svojemu timu. Tukaj boste boljši komunikatorji. Če hočete biti dobri komunikatorji, postanete dobri coachi, ker najboljši coachi so najboljši komunikatorji. Ena izmed stvari ali pa koristi coachinga je seveda to, da boste lahko postali odlični v komunikaciji. Naslednja stvar, ki se mi zdi tukaj pomembna, je seveda ta, pazite to, ne. Ljudje, ki so dejansko jemali coache, pa vzeli coache, so gotovili naslednje rezultate. Prvič ta, da se je učinkovitost, uspešnost dela povečala za 70%, da se je vodenje izboljšalo za 61%, da se je time management, to meni upravljanje s časom izboljšalo in tudi učinkovitost timov se je povečala v podjetjih. Potem, naslednja stvar je ta, da je več samozavesti. Coaching neverjetno vpliva na to, da so ljudje bolj pozitivni. Neverjetno vpliva na to, da imajo ljudje več samozavesti. To me izboljšajo se odnosi, komunikacijske veščine se izboljšajo in ta uravnoteženost, work-life balance se tudi poveča in izboljša. In seveda jaz tukaj vam kažem slike, ki so tako simpatične, kar pomeni, da v resnici vi lahko res ste na plažo, ali pa ste doma, ali pa ste nekje v hribih, ali pa ste na nekem vašem priljubljenem kotičku in seveda lahko delate coaching, lahko tam počnete to, kar bi radi počeli. Ker zaradi tega, zakaj je to toliko dragocena stvar? Zato, ker takrat lahko v resnici delate sami, ko želite in seveda tudi delate sami to, kar želite. Pomembno vprašanje, ki ga imam tukaj za vas, je to, da se vprašate, ker prvo stvar smo nekaj, da definirate nišo, da se vprašate, kdo je vaša ciljna stranka. Ko enkrat imate nišo, definirate vašo ciljno stranko. Ker sem rekel, da vam bom dal praktične nasvete. Zakaj bom rekel, da imate ciljno stranko? Ker potem boste vso komunikacijo, vse, kar boste komunicirali tej ciljni stranki. Karkoli boste napisali, boste vedeli, da gre za to ciljno stranko. In pasite nekaj. Recimo, ko sem vam že rekel, da sem jaz začel mojo kariero, sem začel v bistvu tako, da sem napisal nekaj ciljev in tako in potem po enem spletu okoliščin postal prostovoljec od Tony Robbinsa. Kar pomeni, da sem delal za njega brezplačno na tolikih delavnicah, da vam niti ne znam povedati, da sem imel skozi uhanje šel. In seveda sem se učil to, kar on počne. In na začetku sem zdel to, wow, jaz nikoli ne bom znal tega, nikoli ne bom tega zmogel, vendar sem skozi investiral v to, da se izboljšujem in izboljšujem, da dobim različne veščine in znanja. Včasih se vam bo zdelo, da gre v vašem osebnem razvoju kot coachi, kot mentori, kot predavatelji, kot oseba, ki bi radi postali, da gre malo počasi. In takrat je pomembno, da imate neko vizijo, kam greste, da vidite to vizijo skozi pred sabo, da vztrajate, da ste pogumni, da ste odločni, da imate fokus, da ste osredotočeni na to in seveda, da naredite kakšen korak, da greste dodatno miljo, da mogoče naredite celo malo več, kot ste za to nagrajeni. In moja dodatna milja je bila seveda ta, da sem šel okrog, da sem dejansko se učil, dejansko modeliral in spraševal in postavljal celo vprašanj. In doskrat nisem vedel, kaj bo naslednji korak, ma sem zaupal, da bom našel rešitev. Če ste videli film Skrivnost, ima Jack Canfield eno ful zanimivo zgodbo, ne, kako se vozite po noči z avtom. Ker se vozite po noči z avtom, je vam luči osvetlijo nekaj 100 metrov naprej pred vami, ali pa manj, niti ni važno za koliko. No? In ko vidite tisto svetlobo, vi vidite en kos poti. Naprej ne vidite, vendar kaj zaupate? Zaupate, da ko boste naredili naslednjih nekaj kilometrov, naslednjih nekaj metrov, boste dobili osvetlitev še za naprej. Kar pomeni, da isto ne velja tukaj, če boste se odločili za coaching kariero, zaupajte, delajte korake in greste naprej proti ciljem. Ne tega početi zaradi življenjskega stila, kajti življenjski stil coacha seveda ta, da je zelo mobilen, lahko to počne kadarkoli. Temveč počnite zato, ker bi radi nekomu nekaj pomagali, nekomu spremenili življenje. Jaz sem bil prvi klient mojega znanja. Jaz sem najprej sebi pomagal in ker sem videl, kako je to učinkovito,
sem se odločil, da bom pomagal drugim. In zdaj, ko enkrat padete ta ritem, v ta cikl, boste seveda potem ustrajali do konca. In zame to ni več delo, zame to življenjsko poslanstvo. In če imate klic, pri meni je bilo tako, mislim, moj klic je bil prvo zelo tih. Halo, Aleksandar, zbud se, je bil klic. In nisem slišal. In potem je klic malo bolj glasen. Halo, zbud se, naredi nekaj. In na koncu je bil tako močen klic, da sem končal v bolnici. Takrat sem imel skoraj 105 kilov in kup težav in vsega. In jaz končal v tisti bolnici takrat, kljub vsemu, da sem takrat komi stal in da so me nosili in podpirali in tako. V resnici se je vse odvilo blazno počasno. V tistem počasnem filmu je prišlo do mene tisto sporočilo končno dovolj glasno. Nisi prišel na ta planet, da boš spal nad svojim življenjem. Nisi prišel na ta planet, da boš živel življenje, ki nisi vreden. Nisi prišel na ta planet zato, da ne boš tega potencijala, ki si ga dobil, dar izkoristil. In takrat seveda je bil ta budnica, ta klic tako močen, da sem moral nekaj narediti. In zato ne čakati. Odločite se, naredite korak že danes. Vesolje vas čaka, Bog vas čaka, narava vas čaka, mati zemlja vas čaka, ljudje vas čakajo. In ko sem vam rekel, jaz sem dejansko potem sledil Tony Robbinsu in zdaj sem pri Richard Benderju, ustanovitelju NLP asistent in pri Tony Robbinsu sem senior leader, to pomeni pri obeh dosti visoko rangiran. Kaj sem opazil? Opazil sem nekaj. Tony Robbins recimo ima sledilce po vsem svetu. Ko sem bil zdaj pred par meseci na Floridi, na njegovem seminarju Date with Destiny kot senior leader, sem opazil, da je bilo recimo ogromno Rusov. Mene se daj, da skrbim za eno skupino Rusov. Potem je bilo dosti recimo ljudi iz Južne Amerike, dosti ljudi recimo iz Francije, iz Italije, iz Kitajske in tako. In kaj sem opazil? Opazil sem, da ima Tony Robbins v resnici sledilce po vsem svetu. In ko odhajam v Ameriko spet in bom delal pri Richard Benderju, opažam isto. Tudi Richard Bender ima svoje sledilce po vsem svetu. In jaz verjamem nekaj, da tudi vi imate sledilce po vsem svetu in verjamem tudi, da ti sledilci še ne vejo za vas, ker se niste še brcali v rit dovolj močno. In tudi vi ne veste, da jih imate, ker se niste izpostavili. To pomeni, zdaj imamo nekje vašo skupino, jaz temu rečem tribe, vaše sledilce in nekje imamo tudi nekoga, ki bi rad nekaj se učil od vas, bi rad nekaj slišal od vas. Tudi če vi ne znate jezika, potem vas vabim, da razmišljate o eni stvari, kar se mi zdi dosti pomembna. Ker sem rekel, da vam bom dal nekaj praktičnih nasvetov in eden izmed nasvet je ta, in tu že ptički čivkajo, dajte seveda prodajati pakete. In zato imam to simpatično sliko. Vidite to sliko? In ta slika tako deluje, da imate tam velike kamenčke, pa pesek. In zdaj recimo, če boste dali noter nekaj peska, če boste dali nekaj peska v doskat tisti kozarec, da boste ga končno napolnili. Če boste dali pa 3-4 velike kamne, boste ta kozarec napolnili, ker vam hočem tukaj dati, je to, da v resnici pomislite na to, kako lahko vi napolnite in pomagate največjemu številu ljudi. O tem bom tudi govoril v nadaljevanju. Žrebov, to sem že rekel, 3 knjigice žrebov. Ena je seveda $1 Million Decision od moja prijatelja Roberta Rolliha. Naslednja je 70 coaching modelov, ki jih vsak menedžer in vsak coach potrebuje. In seveda zadnja je ta, da je tukaj moja knjigica Zajtrk za dušo, tako da vas vabim, da delite, da širite, da ste aktivni, da postavite vprašanja. Jaz sem vam potrudil, da bom vsa ta vprašanja odgovarjal, da bom na vsa ta vprašanja na nek način našel odgovore. Tako da bravo, super, evo, lepo. Zdaj pa bo delalo. Fajn. Še enkrat ponavljam, coachi. Zdaj sem videl nekaj vprašanj, samo da definiramo definicijo coacha še enkrat. Kaj je coach? Coach je nekdo, ki pomaga osebi iz točke A v točko B hitreje, lažje, prej, bolje.
Coach je nekdo, ki v resnici včasih sam na brco vrit, včasih je nekdo, ki sam stoji zraven, da ta oseba ima občutek neke podpore in da ta oseba lahko naredi preboj. Coach je nekdo, ki dejansko z različnimi tehnikami, različnimi prijemi pomaga, da oseba res uresniči cilj. Rekli smo, da coaching industrija raste, da je vrednost neverjetna in da je danes priložnost za vas. Če hočete biti coachi, če imate klic, dajte se za to odzvati, dajte postati coachi, dajte pomagati ljudem, da boste dejansko z vašimi tehnikami in vprašanji jim pomagali, da bojo boljši. Za danes za coaching ne rabite nič drugega kot računalnik, telefon, dostop do interneta in seveda coaching znanje in na koncu kliente. In hkrati pomembna stvar je ta, da tudi če ne znate jezika, jaz verjamem, da lahko s coaching znanje pomagate številnim ljudem po svetu in tako dalje. Ja? Fajn. Dajte sam, če ste toliko prijazni, ker vem, da je padla linija in tako, dajte sam deliti ta posnetek, da tudi vaši prijatelji vidijo, da smo spet nazaj in bom res vam hvaležen za to pomoč, ker se opravičujem, tudi zaradi tehničnih izzivov, ki jih imamo. Fajn, dajmo si pogledati formulo za uspeh coacha. Ja, tudi jaz sem začel to prezentacijo, ko je padla linija nekje malo vmes, pa sem na hitro povzel, kaj je coach. In eno vprašanje še je bilo, in to vprašanje je fajn, da ga ponovim, to vprašanje je bilo, kakšna je razlika med različnimi coachi? Life coach smo rekli, da pomaga ljudem pri osebnostni rasti, business coach pomaga ljudem pri poslovni rasti in NLP coach v resnici uporablja NLP tehnike in coaching tehnike skupaj, da pomaga ljudem pri osebni rasti oziroma pri poslovni rasti. Ja? Tukaj imamo to. Dajmo si pogledati, kaj rabite, da uspete kot coachi. To je za me formula uspeha coacha. In prva stvar, ki rabite, je to, da dejansko rabite nek mindset. Jaz temu rečem, da rabite biti prepričani v vase, rabite biti prepričani v vaše znanje, rabite v resnici umakniti vse tiste omejujoče prepričanja, rabite programirati vaš um. Ker danes opažam naslednje stvari. Coachi lahko prodajajo storitve drugih, coachi lahko prodajajo marsikaj, me ne rečem samo, da prodajajo, tudi so lahko zelo prepričljivi, ko pa gre za njih same, ko gre za njihovo lastno znanje, jih je pa strah, jim je narodno. In tudi zaradi tega se mi zdi pomembno, da dejansko usmerite vaš fokus v to, da boste zgradili mindset. Ja? Naslednja stvar, ki jaz verjamem, da je formula za uspeh coacha, je, da naredi coaching business. Danes coaching ni samo to, da boste vi imeli tehnike coachinga, danes vi rabite imeti stranke, danes vi rabite marketing, danes vi rabite en sistem, ki deluje, da boste lahko seveda imeli nekaj zadelati. Vi v končni fazi brez strank nimate nobenega coachinga. In coach brez strank v resnici ni pravi coach zame. To je pomembna stvar tukaj, je seveda, da imate mindset, da verjamete, da znate zaračunati. Jaz recimo vam povem iskreno, ko sem jaz začel, v resnici mi je bilo nerodno, mi je bilo strah, so se mi ljudje smili. In na koncu se je zgodilo tako, da ogromno ljudi, ki je prišlo na naše delavnice, še do danes tistih delavnic niso plačali in verjetno jih nikoli ne bojo. In kaj se je zgodilo? Jaz sem seveda rekel, ni problema. In na koncu smo bili mi brez znanja, nismo imeli mi za plačanje, so se moje sodelavke jezile name, Aleksandar, to pa je zadosti tega. In potem smo postavili neka pravila igre, smo postavili neki red. Takrat, ko sem jaz razmišljal, jaz grem v Ameriko, včasih sem šel v London in sem spal na tleh, tam pri tem župniku, ki je v Londonu, in ker nisem imel denarja, da bi šel lahko kam si privoščiti spanja. In jaz sem toliko investiral v moje znanje in potem pride nekdo, ki tega znanja ne ceni. In sem rekel, jaz hočem biti coach nekomu, ki to znanje ceni. In sem seveda zgradil posel. In jaz ena izmed stvari, ki vas vabim, je to, da pomislite na to. Za vaš uspeh rabite imeti mindset, to pomeni verjeti, da zmorete, morate seveda imeti radi ljudi, morate seveda verjeti v to, da si zaslužite nek uspeh in zaslužite denar, potem rabite skrbeti, da naredite nek sistem, nek coaching posel. In to je naslednja stvar za formulo uspeha. In tudi bom pa razložil malo kakšen posel in kako narediti ta posel. Potem rabite coaching orodja. Mislim, vaš cilj mora biti eden in edini, kako lahko klientu pomagate iz točke A v točko B. Vaš cilj mora biti ta, kakšna orodja zdaj nova lahko dobim, da bom klientu pomagala se premakniti. In včasih boste lahko rabili biti malo direktivni, boste morali mu dati točne korake, včasih boste rabili biti odločni, včasih boste rabili biti direktni in včasih boste rabili biti zelo nežni, včasih boste rabili se ukvarjati z strategijo, včasih boste šli lahko na vrednote ali pa na prepričanja. Vi rabite imeti dobra coaching orodja.
Zdaj ljudje mi rečejo, Aleksandar, kaj pa če jaz dam na svet, a lahko dam? In jaz tukaj vam moram povedati, ker imam ogromno coaching delavnic za sabo, ogromno znanja različnih coachov, najboljših coachov na svetu, najdražjih coachov na svetu. In se spomnim še zdaj, ko sem bil na enem taki delavnici v tujini in mi ta coach razlaga, to je bil Michael Neal, ki je super coach, je rekel, Aleksandar, karkoli pomaga, to je coaching. Karkoli nekoga premakne z točke A v točko B, je coaching. In zaradi tega, jaz v resnici verjamem, da rabimo imeti celo paleto orodij, da znamo vse ločiti, kaj so coaching orodja, kaj so mentorska orodja, rabimo ta orodja. In kako dobimo orodja, seveda, da se jih naučimo, da postavimo neko dobro coaching vprašanje. Recimo, da vam dam dobro vprašanje. Ker sem rekel, da vam bom dal nekaj praktičnih nasvetov danes in nekaj jih imate že v tistem prejšnjem posnetku, ki je nažalost ni prišel do konca in če imate možnost, pogledajte v ponovitvi. Recimo, če vam dam nekaj praktičnih nasvetov, kako seveda lahko nekomu pomagate, da naredi preboj, je recimo, da je temu poznal dobro vprašanje. In dobro vprašanje je recimo naslednje. Kaj pa, če bi vedeli, da vam ne more spodleteti? Kaj pa, če bi vedeli, da bo lahko? Kaj pa, če bi vedeli, da vas čaka rezultat in uspeh? Kaj pa, če bi vprašanje danes ljudje uporabljali v kontrasmer? Rečejo, kaj pa, če mi pade, recimo, ne vem kaj, ko so na letalu, kaj pa, če mi pade dol en oblak in poruši letalo? Kaj pa, če mi una misca pada in mi prereže vrat tam na letalu? Ljudje imajo danes vse kup nekih vprašanj, kaj pa če? Da je to uporabiti v koristno smer. V pozitivno smer, kaj pa če. Torej, rekli smo, za uspeh v coachingu rabite mindset, rabite postaviti posel, rabite coaching orodja in na koncu, ena zelo pomembna stvar, rabite vedeti, zakaj to delate. Ker če ne boste imeli velike vizije, če ne boste vedeli, kaj greste, boste se na najhujši oviri ustavili. In recimo, ena izmed stvari, ki jaz počnem, je, da že odkar sem začel mojo podjetniško pot, pomagam otrokom s posebnimi potrebami. Da dejansko iščem načine, kako jim finančno pomagam. Recimo, letos smo se, da vam povem primer, oblekli v dobre vile. Jaz sem bil dedek Mraz in Tikara Kovač, za katero sem res hvaležen, zato je prišla kot dobra vila in smo nekaj zapeli in naredili eno majhno predstavo. Tako da smo se vzeli tudi čas. In ena idej, iz idej, ki jih imam, je ta, da bi rad ta znanja, ta orodja, to, kar zdaj učim, od NLP-ja, postavljanja ciljev, brisanja starih vzorcev, sidranja, do recimo hipnoze, samohipnoze, coachinga, učil otroke, najstnike. Predvsem otroke in najstnike, ki si tega nikoli življenjsko ne more privoščiti, ki izhajajo iz revnih družin, iz družin, ker so različne možne zlorabe, ker v resnici nimajo pravega otroštva, da najdejo na tem planetu upanje. In jaz vas seveda vabim, da se mi pridružite na tej poti, da spremenimo ta svet, da bo postal lepši, da bo ta planet postal lepši. Ja. Dajmo si samo pogledati piramido uspeha, ki je, če sam zdaj povem, kje smo zdaj, mi smo zdaj samo na enem delčku tega, ker v bistvu lahko bi govoril tukaj še ure in ure o tem, kako narediti ta coaching blueprint, kako spremeniti sebe, da boste verjeli v sebe, da boste znali zaračunati, da boste znali se pozicionirati, da boste dejansko verjeli, da lahko nekomu pomagate. Ker eni coachi danes imajo toliko znanja in še zdaj ne verjamejo. In ker ne verjamejo v sebe, potem tudi klienti ne verjamejo v njih. Druga stvar smo rekli, da je pomembno, da imate coaching biznis, posel, da se ukvarjate z nišo, da definirate, kdo bo vaš ključna stranka, kdo bo vaš avatar, da veste, kakšne rezultate boste dali ljudem. Danes ljudje rečejo, ja, jaz sem life coach, a boli ljudi za vas, če ste life coach. Povejte rajš, kaj boste ljudem dali. Ker recimo, če jaz rečem, da sem life coach, a pa če jaz rečem, jaz vam pomagam, da boste v 30 dneh sproščeno, jasno in samozavestno nastopali na odru. To jaz delam. A poznaš koga, ki bi to rabil? Ker če se boste vi ljudem predstavili kot life coach, ljudje ne bo vedeli, kaj delate. Če boste povedali, kakšne rezultate prinašate, boste v resnici dobili lahko posel. In to lahko poveste v enem stavku, v par besedah. In mi bomo seveda to vadili, ker to je pomembno orodje, ki ga morate imeti pri sebi. In potem seveda rabimo ta coaching orodje, smo rekli, da ljudje pomagamo do spremembe. Zakaj rabimo spremembo? Zato, ker ljudje, ki bodo doživeli spremembe, ki jim boste pomagali, bojo dejansko vas priporočali naprej. Coach, ki se zavzema za rezultate, ki je obseden s tem,
kako je lahko še boljši coach, ki je fokusiran na to, bo dobival stranke, brez da bo rabil kakšno marketinško orodje. Jaz vam povem, da ogromno ljudi danes prije k meni po priporočilu, ki mi rečejo, če nekdo rekel, Aleksandar, sam še ti lahko nekomu pomagaš, ker noben drug ne more. In ti si zadnja inštanca. Težava pri meni je sveta, da imam zabukiran urnik in da sem dosta odsoten in da moj fokus je zdaj recimo ameriški trg. Vabim vas seveda, da pomislite na to, kar vam zdaj razlagam. To je ta forma, te štiri stvari, ki jih rabi vse coach. In zdaj bo ena stvar, ki jo jaz preučujem in tisti, ki bojo z mano, pazite to nekaj, ne? Tisti, ki bojo z mano letos na coaching študijo, bojo dobili vse, kar jaz zdaj študiram, zraven. In verjemite mi, da sem investiral toliko denarja, da presega nekajkratnik tega, kar je investicija v coaching, tisti, ki bi radi se postali coachi. In jaz recimo verjamem, da coach mora imeti naslednjih 5 nivojev pokritih, zato da je uspešen coach. In prvi 4 nivoji se ne delajo v živo. Prvi 4 nivoji so narejeni tako, da v resnici je vse avtomatizirano, sistematizirano. Prvi nivo je zame brezplačen coaching. To, kar jaz delam zdaj z vami, je popolnoma brezplačno. In nekateri izmed vas seveda boste se odločili in boste želeli več izvedeti od tega, ker vidite neko vrednost. Nekateri izmed vas boste rekli, ni še pravi trenutek in boste čakali in potem mogoče boste tudi vi dobili klic, koliko sem jaz dobil, da boste se odločili in naredili nek preboj. Vendar, kljub vsemu boste rekli, saj sem nekaj dobil, neko spremembo, mogoče neko idejo ali pa neko vprašanje, karkoli, mogoče samo malo energije. In prvi nivo coachinga v resnici služi temu, da vi pomagate zelo širokemu nivoju ljudi. Ta prvi nivo je darilo. In recimo jaz dam vsako jutro, sicer zdaj ta jutra niso tako zgodne, ker imam neke nove rituale, ki jih izvajam zjutro, recimo vsak dan dam eno dobro jutrnico, eno misel, s katero vas spodbujam. Vsak večer vam damo en citat, kjer vas spodbujam. In to pomeni, od mene dobite vsak dan 2 darili. Če ste na naši Facebook strani sledilci, dobite 2 darili vsak dan od mene. Vse zastonj, brezplačno, nič nočem za to. Niti maila ne vzamem, ker ti doskrat ljudje naredijo napako, ko rečejo na prvem nivoju nujno pobiram maile. Jaz, če greste na mojo spletno stran, mastermindacademia.com, boste lahko si pobrali brezplačen audio posnetek, brezplačen video posnetek in seveda brezplačen PDF. 3 darila imam za vas. In za to darilo ponovadi dobim mail od vas. To pomeni, da se mi prijavite na novice. Zdaj, če hočete imeti brezplačen CD, greste tja. V resnici jaz dajem ogromno daril na tem prvem nivoju brezplačno. Podcasti so recimo nivo 1. Video na YouTube je nivo 1 in tako naprej. Vrednost. Kaj se zgodi, če dajete vrednost, bo v resnici nekoč nekje nekdo prišel in rekel, kako ti lahko pomagam nazaj. In to se lahko zgodi čez leta. Jaz recimo imam ljudi, ki pred 5 leti so bili v totalni bolečini, niso imeli denarja, niso imeli službe in so prišli na mojo brezplačno delavnico. Eni tudi več kot enkrat so dobili neko energijo, so šli, dobili službo in tako dalje. In čez nekaj let pridejo k meni na delavnico. Čez nekaj let nekoga pošljajo svoja otroka, rečejo, hej, moj sin mora ta znanja imeti, ne pride k tebi, Aleksandar. Recimo, zdaj sem dobil danes sporočilo od enega mojega tečajnika iz Semiča, ki sva napolnila dvorano 200 ljudi, Romana, ki mi je napisal, da je ena gospa po moji delavnici najda službo. In ker je dobila neko motivacijo. Tako da v resnici tukaj delam zato, da ljudje me spoznajo, da dajem vrednost, da dejansko postavljam temelje moja coaching posla. In to, kar zdaj delam z vami, je to. Pomembno je, da tukaj ne šparate. Če me kdo nekaj vpraša zdaj in če boste, recimo, mi postavili kakšno koli vprašanje, jaz vam bom povedal vse, kar vam lahko povem v tem trenutku, v kratkem času, kar imam pač na voljo. Dajte najboljše stvari v nivo 1, ne šparati. Prav. Nivo 2 je seveda nivo, ki vam služi za to, da plačate vaš marketinški budžet. In tukaj so stvari, ki v resnici nimajo dosti velike vrednosti. Lahko je to 10, 20, 50, 100, 200 evrov. To so nižji nivoji vrednosti. In jaz ponavadi dam tukaj, in to vse zdaj paste nekaj. Nivo 1 je vse avtomatizirano. Je tako? Jaz recimo imam zdaj knjigo, ki jo lahko danes dobite, če ste kaj delili. To je ta knjiga Zajtrk za dušo. In to knjigo lahko v resnici vi danes dobite kot mojo knjigico. Jaz imam seveda zbral najboljši misli. In te misli jaz zdaj lahko dam recimo na Facebook oziroma na neko orodje, ki ga tudi uporabljamo in s temi mislimi privlačim ali pa brezplačno privlačim
ljudi in to lahko naredim eno leto naprej, tudi jaz sem na dopustu in ljudje brezplačno dobivajo te moje misli vsak dan. Jaz neč ne delam, Facebook to omogoča. Ok, fajn, dajmo reči, da želimo zdaj prvo knjigico, ker zdaj se mi zdi, da eni ste toliko časa z mano potrpežljivi. Prva knjigica, ki jo bom želel, je seveda knjigica od Roberta Rollicha in to je knjigica, ki se imenuje $1 Million Decision, ne vem, če jo vidite, vas sam vabim, da mi napišete, da delite to, kar me spremljate, dajte klikati na like in jaz bom zdaj želel eno knjigico, se pravi, ker smo se malo zavlekli, sam je bilo malo tehničnih težav. Tako da klikajte na like, klikajte na share in napišite, da ste delili knjigico, jaz bom pa v tistem trenutku nekoga izmed vas žrebal. Tako da sam dočakam, da bom videl, da ste to res naredili. Klikajte like, klikajte share in jaz vas z veseljem pričakujem, da bi jo, mera, super, kar napište mi, jaz bom potem nekoga izžrebal. Tako da večkrat, ko komentirate, večkrat, ko šerate, večkrat, ko lajkate, večja verjetnost. Tako da samo napište mi, da si želite to knjigico, da bi jo radi imeli, da bi dejansko radi bili del te simpatične zgodbe. To je knjiga, ki je postala bestseller, napisal moj prijatelj Robert Rollich, ki ga seveda priporočam. Ja? Ok? Ste pripravljeni? Zdaj bomo žrebali bomo v nekih trenutkih, v nekih sekundah. Ste pripravljeni, niste pripravljeni, jaz sem pripravljen, vas čakam. Klikajte na like, klikajte na share. Ja, zdaj bom zaprl oči. Večkrat komentirajte, če večkrat komentirate, je večja verjetnost, da bomo seveda to knjigico dobili in seveda s tem tudi naredili. Evo, ja, ste pripravljeni, zapiram oči, zelo zapiram oči, delite, zdaj. Ja, Mirjana Borenovič, knjigica je vaša, Mirjana, čestitam. Napište samo v zasebno, Mirjana, napište vaš naslov, ali pa napište, in jutri bo Tjaša to pogledala in vam poslala, ali pa napište kar v tjaša@mastermindacademia.com. Ne pozabite, da imam še 2 knjigi, tako da če boste z mano, boste dobili eno angleško knjigo, ki je fantastična knjiga, ki jo rabi vsak coach imeti, to so coaching modeli, ne? Kako v bistvu delati coaching in nekaj praktičnih tehnik in moja knjigica bo jutrnica. Prav, bravo, Mirjana, čestitke, danes je vaš srečen dan in mogoče se splača. Knjigica bo prišla po pošti, tako da samo napište v komentarje. Pardon, v zasebno vaš naslov, ne v komentarje, da ne bodo drugi videli. Ok, fajn. To je ta piramida uspeha, smo rekli, da imamo 5 nivojev. Drugi nivo smo rekli, da je nekaj, kar date kot plačljivo in tukaj lahko imate recimo audio, video in tako dalje in tukaj v resnici damo nekaj, s katerim se pokrije naša promocija. In ne pozabiti, knjiga je fantastična promocija. Tako da je fajn, da napišete knjigo, tisti, ki hočete biti coachi, vam bo knjiga neverjetno koristna in dragocena stvar. Ok, fajn. Tretji nivo coachinga je, ko date vse, kar lahko date. Tukaj je vaš core produkt. Recimo, tisti, ki me spremljate, veste, da jaz imam enkrat na leto, samo enkrat na leto je možno postati del moje online skupine Mojstri manifestacije. To je skupina, kar manifestira ogromno stvari in sem res ponosen na njo. To je moj tečaj, ki dam vse znanje v 16 tednih, zato da nekdo se nauči manifestirati, da obvlada zakon privlačnosti. To je ta moj tretji nivo, ki ga imam. Recimo, knjigice so prvi nivo, drugi nivo, tretji nivo. Ja? In s tem nekdo praktično lahko naredi preboj brez vas. Vse je online. Pa ste nekaj, danes imate na pokopališču ogromno ljudi, ki so neverjetno talentirani, ki imajo neverjetnega znanja, neverjetne pameti, a nihče ne more več rabiti. Zakaj? Ker so na pokopališču, ker niso naredili tega sistema, ki ga jaz zdaj učim. In seveda pomembno je, kako ta sistem zgradimo, pomembno je, kako naredimo poravnavo. In seveda to bo moja naloga, da vas naučim. Tiste, ki prijeste na coacha, letos boste znali, kako postaviti to piramido.
kako narediti te nivoje. To bo neverjeten bonus, neverjetno darilo. Mislim, da še nikoli nisem dal tako dragocenega darila kot zdaj, ko imam to znanje, kar prej nisem imel. Tudi jaz sem zdaj se učil in hodil po svetu in še zdaj hodim po svetu in kupujem različne webinarje, seminarje in tako in gradim to znanje na podlagi izkušenj. In kaj se bo zgodilo? Vi boste recimo dali, tukaj produkt mora stati več. Recimo najnižja cena ta nivo produkta 3, to je vse online še zmeraj, je 500 €. Ne sme biti manj, lahko je celo 1000 €. Recimo moja cena je nekje med tem. Ne? Tukaj rabite dati vse znanje, dati online in ljudje bojo brez vas lahko naredili preboj. To se mi zdi zelo, zelo pomembno. Ja? Nivo številka 4. Nivo številka 4 je seveda en zelo pomemben nivo, ker je v resnici nenehna skrb za stranke. In tukaj vi v resnici mesečno dobivate nekaj in dajete to strankam. In to so zaprti Facebook skupini in tako naprej. Pazite nekaj, vseh 5 nivojev lahko naredite letos in lahko naredite zdaj in lahko naredite zelo omejenimi tehnologijami. In tisti, ki boste prišli na coacha in ki boste hoteli letos narediti preboj, mi bomo naredili pilotskih 5 nivojev takoj. Prav, v vašem študiju boste delali teh 5 nivojev. Zakaj? Ker bi rada se jih naučite delati, bi rada se jih naučite narediti tako, da boste rekli, ok, ne bo. Zakaj? Da boste imeli prvo verzijo narejeno in potem boste šli snemati popolno verzijo. Ta bo nepopolna. Prav, prvo nepopolno verzijo boste naredili skupaj z mano online letos na coachu. 5 nivojev. Potem nivo 5 je pa zadnji nivo, to je številka 4, smo rekli, to je ta mesečna naročnina. Nivo 5 je pa live coaching, coaching v živo. Mastermind skupina v živo. Ker če imate online mastermind skupino, pa še v 4. Coaching v 5 je mastermind skupina v živo, coaching skupinami, delavnice v živo, plačljive delavnice v živo. Tam imate vi sve smetano. In vi rabite kot coachi zaslužiti za nivojem 1, 2, 3 in 4 zadost, da potem nivo 5 je seveda tisto, ko uživate, ko delate res takrat, ko želite, ko delate to, kar bi radi delali. Prav? To je to. Ampak je ta piramida jasna? Ok, fajn, odlično. Zakaj ljudje danes rabijo coacha, ki imajo blokade, strahove, nimajo odnosov, rabijo partnerja in tako dalje, kariero ne rabijo, nimajo denarja in vsega tega. In s coachem lahko pridejo do svobode, miru, odnosov, ki jih rabijo, kariere, ki jih hočejo, denarja in zdravja in življenja smislov. In coach je neka vrste prevozno sredstvo, avto, letalo, raketa. Ja? Poglejmo nekaj primerov coachingov ali pa coachinga, ljudi, ki so bili pri nas. Samo ne pišite mi, kaj eni pišete, da se izklaplja, da ne slišite, samo ne pišite mi, če dela v redu. Zdaj me spet malo skrbi povezava, pišete, da Ana mi piše, da se izklapljamo. Mislim, da je dober čas, da žrebamo, da spet žrebamo, ker ta cajt, ko grem jaz naprej, bomo žrebali naslednjo knjigo, to je angleška knjiga Key Coaching Models. Tisti, ki znate angleško, sam, če znate angleško, lepo prosim, če ne znate, da noste pol imeli knjigo doma na polici, ker je v resnici zelo praktična in sem takoj, ko sem jo videl, kupil 2 in eno za vas in eno seveda za mene in sem rekel, to moram deliti z mojimi študenti, z mojimi potencialnimi in tako dalje. Tako da vas vabim, da napišete mogoče v komentarje, da ste jo delili ali pa napišete kakršnakoli stvar, napišite mi vašo najljubšo knjigo, toliko da bom vedel. Napišite mi, kje je vaša najljubša knjiga v življenju, toliko da bom imel neko zbirko najljubših knjigic, da bom kje prebral. Kje je dobra knjiga? Dela na Facebooku, res? Ja, ok. Napišite mi, kje je vaša najljubša knjiga, jaz bom žrebal nekoga izmed vas in to knjigo seveda bom poslal po pošti. Kje je vaša najljubša knjiga, zdaj žrebam. Alenka zna angleško, super, bravo, ja. Delite, lajkajte, šerajte. Matjaž je lahko motivacijski coach, ne? Odlično, ja. Ja, ta je bila super za tiste, ki bi radi. Samo da vam preberem malo, da boste videli, kaj boste dobili. Ta cajt mi napište, kje je vaša najljubša knjiga. Ker žrebal bom nekoga, ki bo napisal, kje je najljubša knjiga, da vidim, kaj sploh berete. Ne? Ok, prva ena je emotional management, individual management, confidence management. To pomeni, kako nekomu pomagati kot coachi, da bojo boljši v emocijah, upravljanju sama sebe in samozavesti. Ja? Naslednja stvar je, kako razvijati vodje. Naslednja emocija je razvijanje vodenja. Ja? Potem tretja stvar je, kako postavljati cilje kot coachi, kako dosegati rezultate, kako fokusirati ljudi k rezultatom. Naslednja stvar je, kako postati bolj vplivni,
kako postaviti bolj motivacijski. Potem je kako neko strategijo, leadership coaching in na zadnje je high performance coaching. Ja? Tako da, nekoga izmed vas bom želel, če samo morate klikati share, klikajte na share in jaz bom nekoga izmed vas želel. Tako da pripravljeni, zdaj gre ta seveda knjiga v žrebanje, tako da me samo zanima, kdo bo zdaj srečni nagrajenec. 1, 2, 3, ste pripravljeni, smo delili, ste klikali, ste šerali, ste, ja, bom nekaj trenutkov, zapiram oči, zapiram oči, zapiram oči, zapiram oči, zapiram oči, zapiram oči. Nemo, da vidimo, ne vidim, če kaj delite, ne vidim. Ok, evo, fajn. Pika, poka. Pika, poka. Kdo je to? Mama mia, ne? Ma sem že, pika, poka. Lara je to? Ok, pika, poka, čestitke, pika, poka, mama mia, kakšne ime. Čestitke za to knjigico, pika, poka. Bravo. Tako da pika, poka, pika, poka. Za vse tiste, ki boste prišli na coaching, bom seveda to knjigo imel v sabo, ker smo tudi svoj izvod in ga boste lahko v miru pregledali, prelistali, si ga vzeli in prebrali. Čestitke, pika, poka, bravo. Drugo knjigo, še imam za žebat, tako da dajte biti pripravljeni, hvala smo. Ok, kako lahko pomagate kot coachi? Pomagate lahko tako, da v resnici, Lara je to, ti že veš, da je pika, poka, ja, bravo. Skje doma, Lara? Prekmurje je šla knjiga, kaj si ti, Anor Stanko, ja, vidiš, bravo. Stanko je tukaj z mano, ko bo zdaj nekaj povedal. Si pripravljen? Povej malo, kako lahko ti kot coach pomagaš ljudem, ne? Ja, fajn, gremo zdaj naprej. Kaj lahko pomagate? Lahko pomagate ljudem, ki imajo strahove. Koliko so ljudje pripravljeni plačati za strahove? Ogromno, če jim pomagate. Lahko pomagate ljudem, ki imajo, recimo, izzivo samo podobo. Danes, recimo, najstniki imajo ogromno izzivo samo podobo. Lahko pomagate ljudem, ki hočejo rast podjetja, recimo. Lahko pomagate ljudem iz Izole, reka, da je. Si ti pripričan, da je to prava? Da se mislim, da je Prekmurja. Ja, prosti, pika, poka. Ja, vidiš, v redu, ja, vidiš, iz Izole. Ok, fajn. Ja, lahko kot coachi pomagate nekomu, da raste firmamo. In to so vse primere, ki so iz prakse, ko smo imeli nekoga, ki je ne vem koliko povečal prodajo. Potem recimo smo rekli, da lahko pomagate nekomu, ki v resnici želi spremeniti svojo podobo, da dejansko izgubite rečno težo in tako dalje. Lahko pomagate nekomu pri iskanju partnerja, partnerskem odnosu kot coachi. Lahko pomagate recimo otrokom, ki jih je strah nastopanja, strah pred prihodnostjo in tako dalje. Lahko v resnici, ta primer je tak, ki mi je ostal pri srcu, napišete knjigo z vašo zgodbo. To je naš tečajnik NLP-ja Simon Mičič, ki je v resnici je bil žrtev spolne zlorabe in napisal knjigo in zdaj pomaga številnim ljudem, ki v resnici imajo izzive s tem in tako dalje. Primer številka 8 je recimo lahko pomagate ljudem, ki rabijo boljši odnos z otrokom. Lahko recimo pomagate firmam kot coachi. Lahko pomagate dejansko prav samim otrokom, direktno otrokom. Jaz moram povedati, da je tukaj ogromno ljudi, ki rabijo vaš coaching, danes to je ena taka zelo simpatična industrija in to je to. Zdaj, dajmo samo pogledati za tiste, ki vas zanima malo, kaj lahko dobite, tiste, ki vas zanima. Lahko dobite seveda certifikate, ki jih mi izdajamo, tukaj so termini, začenjamo seveda NLP praktik v juliju, 10. do 18. julij, mojster praktik bo verjetno treba narediti naslednje leto, ker je tukaj vidite termin v februarju, in coach, seveda, tisti, ki bi radi postali coachi, so tukaj termini za coache. Lahko dobite vse 3 pakete, vse 3 seminarje ali pa sam coacha. Coach začenjamo po veliki noči, torej na veliko nočni ponedeljek ste doma, v torek popoldne ob 3 se pa mi že vidimo v Ljubljani, kjer začenja coach. Delamo seveda tako, da imamo vsakih nekaj mesecev en modul, ker vmes dobite vi coacha in klienta. Dobite nekoga, ki vi coachate in dobite coacha, ki vas coacha. In dobite vsaj 4 coaching srečanja med enim in drugim. To so vaši sošolci. Zdaj, če nas vprašaš, kako pa jaz lahko coacham, ker nimam znanja. Prve 3 dni bomo mi dobili temelje. Bomo dobili mi osnovna coaching znanja, s katerimi boste vi lahko začeli delati. A bojo prve runde odlične, a bojo prve runde perfektne? Ne bojo. Zato dajte biti potrpežljivi. Tudi, ko ste prvi shodili, ni bilo popolno. In zato vas seveda vabim, da ste potrpežljivi sami sabo. Potem v juniju se dobimo tudi eno popoldne. Od 3 do 7:30. Takrat bomo zamenjali klienta, zamenjali coacha in spoznali spet nekaj novih konceptov. Ponavadi imam
v tem daljšem modulu 6 konceptov in v tem krajšem en koncept. Na vse te module bom jaz vabil žive goste. To pomeni ljudje, ki so živi in imajo probleme, bojo prišli tja in bojo se predstavili kot klienti in vi jih boste coachali, jaz vam bom dajal feedback, da vas bom popravljal. Ker eni boste postavili ena in ista vprašanja, eni boste hodili takoj rešitev, enih boste takoj rukali v akcijo, ker niso še pripravljeni. In zato bi rad, da vas spodbujam, da vam pomagam in boste videli, koliko je tukaj potencijala. In ne mi govoriti, da ne znate angleško, ne mi govoriti, da ne znate italijansko ali pa hrvaško, karkoli. Jaz sem coachal na Havajih, Kitajce in nimam pojma o kitajščini. Čeprav sem se učil nekaj cajta. Sem to delal v angleščini in zraven sem imel prevajalca. Vi lahko imate prevajalca. Vi lahko v resnici danes coachate kogarkoli. Ker ljudje rabijo vašo energijo, ljudje rabijo vašo pomoč. Pazite to. 4. do 6. september se vidimo spet v Ljubljani, daljši modul. Spet zamenjamo coacha, spet zamenjamo klienta. Tako da zdaj imate tukaj že drugo rundo coachinga. Potem se vidimo oktobra, novembra in decembra. Vmes imate 5 coaching rund, ker boste 4-krat coachi, 4-krat klienti. In še počitnice imate vmes, tako da ne bo hudo. Zakaj je fajn, da boste coachali? Zato, da boste seveda izboljšali vaše delo, da boste izboljšali vaše življenje, da boste v resnici naredili en preboj. Tako da kot coachi boste prišli po coaching znanja in tudi po preboj. Ja? Ok. Tukaj je zdaj cena, če hočete pasati, da ne bo zdaj mi kdo tako rekel, joj, ne. Recimo, če greste danes na Harvard, rabite 100,000 evrov. Znanje, ki ga jaz pridobivam z celega sveta, ki sem investiral v njega res ogromno denarja, ker je ogromno praktičnih izkušenj in seveda nekaj še tega, da jaz zdaj grem v svet in delam po svetu in recimo, da sem dobil povabilo in predavam v Tokiju, na Japonskem in tako, je to nek majhen del. Ja, to, če hočete cel paket. Praktik, mojster coach in to lahko delate pri meni 2 leti, da končate. Lahko recimo en modul letos, en modul drugo leto in potem na koncu še 3. modul. V 2 letih lahko mirno naredite vse 3 module, če se odločite za tak sistem študija. Vse 3. Ja? Vendar, če hočete sam coacha, je cena danes za ta paket znižana. To pomeni, da sam danes velja cena 2,497 plus DDV, in to je redna cena in prišparate za coacha 500 evrov, to je 1,997. To je brez NLP praktika, brez NLP mojstra praktika, ne, tisto prejšnjo je bilo paketu, pa je sam coach, sam tiste termini, ki sem vam prej kazal in dobite 3 certifikate. Life coach certifikat, business coach certifikat in na koncu tudi, ko končate praktika in mojstra, tudi NLP coach certifikat. Če greste na ta link mastermindacademia.com pošiljnica da bom coach. Ja, da bom coach in danes vplačate 200 evrov akontacije, zdaj takoj, izpolnite tisto prijavnico, vplačate 200 evrov s kreditno kartico, v resnici dobite potem ogromno bonusov. Med zraven, tisti, ki greste res takoj, predne končata webinar, dobite še zraven 9 zgoščenk. Samo morate iti zdaj in zdaj takoj vplačate teh 200 evrov akontacije. To je zdaj pogoj. V koncu webinarja, ko bom jaz rekel adijo, takrat tega bonusa 9 zgoščenk ne bo več. Razen, če boste rekli, jaz sem gledal Aleksandrov webinar ob 3 zjutraj, ker nisem mogel spati in sem ga prvič videl, sem res takoj dejte iti med webinarjem, takoj na tisto stran, da bom coach in tudi bom prosil Romino, če lahko sam to deli, da bom v resnici, da bo to vam na voljo. Ja? Ta link. Yes, hvala lepa, Romina. Da bom coach, ja? Da bom coach, ja. Fajn. Kaj so bonusi, ki jih dobite zraven, ko se prijavite? To je dobite brezplačno. Dobite 7 praktičnih korakov, kako dobiti stranke za coaching. Jaz sem seveda skozi učil. Vse, kar jaz učim zdaj za ameriški trg, moj produkt za ameriški trg ima naslov, kako pridobiti coaching stranke, kako zrediti coaching posel, kako stranke, ko imate brezplačno seanso, prepričate, da kupijo od vas paket. Tako da ne mi prodajati coaching ure. Če boste prodali eno coaching uro za 100 evrov, za 50 evrov, za 200 evrov, je isto dela, isto energije, kot če prodate en paket. Isto. Zdaj, vedno je pomembno, da imate zraven več paketov, ne samo enega. Tako da to dobite zraven kot bonus. Če res ste zdaj tja, se prijavite in tako. Milena, če že imate praktika in mojstra, izkoristite to pol. Ne? Če že imate praktika in mojstra, greste tja, vplačate 200 evrov, greste na da bom coach. In seveda dobite potem tudi certifikat. Life coach, business coach in NLP coach. Ja? Zdaj greste tja, izpolnite prijavnico, plačate 200 evrov
in ste z nami, ste na vlaku in dobite zraven 9 mojih zgoščenk, povsem zastonj. Ja, že takoj zdaj. Potem naslednji bonus, ki ga dam je, jaz vas bom seveda vse skupaj, če želite, dal na trg. Jaz bom poslal na mojo bazo, zdaj je velika 31,000 mailov imamo v Sloveniji, jaz bom poslal na mojo bazo vabilo na brezplačno delavnico. Na tej delavnici boste vi se kot coachi predstavili. In lahko dobili že prve klijente na koncu študija. To bo novembra, ko mi zaključimo novembra en dan, popoldne ob 6. zvečer, ko mi končamo, bomo šli tja in predstavili se boste. Jaz bom seveda vas malo popravil, malo pomagal pripraviti prezentacijo, s katero dobite lahko že prve stranke. Ena izmed ciljev, ki jih imate lahko za to, je, da boste plačali coaching študij že s temi strankami, ki bojo prišle. Ja? To je bonus, ko dobite povsem zastonj, povsem brezplačno. Ja, ok, seveda, Aleša, če imaš ti že akontacijo plačeno, dobiš te bonuse, seveda dobiš, absolutno. Če imaš te akontacijo že plačeno, da si že z nami, potem je to že del tebe. Si ti že naša, prav, Aleša, ti tak si naša. Ne? Ja. Potem, naslednja stvar je, kako služite denar vašim strankam in dobite denar med spanjem. Zame bo to ena pomembnih stvari. Ne samo zaradi denarja. Ker recimo jaz vam povem, ko zjutraj vstanem in dobim recimo za Amerike poročilo, koliko sem prodal v Ameriki, je to lep občutek. Ma ne samo zato, ker sem nekaj prodal v Ameriki, temveč zato, ker sem nekomu pomagal, da je tam nekaj spremenil svoje življenje. Vi rabite pomagati ljudem tudi, ko spite. Vi rabite delati spremembe za ljudi tudi, ko spite. Tako da ena izmed stvari, ki vas bom učil, je seveda to, kako delati, kako ta sistem postaviti, kako tistih 4 tire, ki ste videli, prve 4 tire postaviti. In v resnici letos jih boste, tisti, ki hočete, to ni obvezno, pa če mi boste rekli na prvem modulu, ko se vidimo, mi se vidimo 3. aprila, v torek popoldne, ob 3 se vidimo, če mi boste takrat vi rekli, Aleksandar, da, grem na trg, zato sem prišel na ta tečaj, ker bi rada s tem se ukvarjala, profesionalno živela, potem je nujno, da boste vzeli mobilni telefon, tisti, ki ga nimate še, si ga boste pač kupili, ena taka ima kamero, si boste kupili stojalo, kar stane 10 evrov, 15 evrov, 10 evrov, ne vem koliko, 5 evrov. Na to stojalo boste postavili mobilni telefonček, prav, to je druga stvar. In tretja stvar, boste naredili produkt za tir 1, tir 2, tir 3, tir 4. To meni nivo 1, nivo 2, nivo 3, nivo 4. In potem se bomo pogovarjali, kako boste za vašo nišo, ko jo boste zbrali, začeli generirati prihodke. To boste začeli delati na prvem modulu. In ne bo popolno, temveč boste dali najprej vašim sošolkam in sošolcem, da bojo oni dali feedback, da vam oni dali pohvalo. Mislim, mi bomo letos naredili nekaj genialnega in briljantnega, kaj se še ni zgodilo na tem planetu, na tem svetu. Da bomo v resnici, hkrati, ko se učimo coaching tehnike, se učili tudi delati tržni nastop, delati produkte, da boste služili denar tudi, ko spite. Ne samo, da boste služili denar med tem, ko coachate. Ker problem tega, kar ljudje počnejo kot coachi, je to, da izmenjujejo čas za denar. In problem izmenjave časa za denar je to, da ko ne delate, nič ne služite. To meni, ko vi boste prvih mene denarca, ne boste nič služili, ker nimate na koncu produkta. In pomembno bo to, da boste te produkte si zgradili, da vam bom pokazal, kako lahko z enim posnetkom zgradite produkt, ki gre vseh 5 kategorij, tudi v 5, ko gre. In z enim samim posnetkom, ker ljudje tega ne razumejo, kako lahko predelajo vsebine, kako lahko naredijo vsebine, ki bojo dejansko jim pomagale, da bojo služili denar tudi, ko spijo. Ma ne samo, da služite denar, ko spite. Jaz hočem, da služite vašim strankam med tem, ko spite. Ne pozabite. A prav, kaj boste še dobili med izobraževanjem? Obrazec za intake session, to je za uvodno coaching srečanje, vtiskani in eno obliki. Ja? Dobili boste obrazec za predelavo kolesa življenja in kolesa poslovanja, vtiskani in eno obliki. Tisti, ki še ne veste, boste videli, kaj bo to, ko boste prišli tam, bomo razložili, kako to rabiti. Dobili boste osnutek pogodbe, ko boste sam napisali vaše ime pa priimek podjetja in začeli boste s coachingom, vtiskani in eno obliki. Dobili boste marketinški načrt, to je prazen načrt, ja boste napisali noter. Enkrat so mi rekli ljudje, ki ga niso izpolnili, da jim je koristil, ker so si postavili prava vprašanja. Ker so se začeli razmišljati, koliko prihodkov rabim, da živim, kako bom se tržila, kakšni so moji kanali, koga bom lahko vprašala za pomoč. In kar enkrat so vse kup vprašanj, ker prej je bilo strah, si razjasnili s tem v marketinški načrt. Dobili boste ogromno obrazcev praktičnih vaj in uporabnih vaj
v tiskani e-obliki, tudi vse tudi elektronsko, da lahko potem takoj uporabite na strankah, ne samo v teoriji tam med nami. Dobili boste cel kup trikov za akcije in motivacije. Jaz vas bom res vrgel v vodo. Ja? Kaj se boste naučili? Samo da vam dam še par stvari na hitrico. Kako narediti stik, kako se povezati s klientom, kako da upraviti kolo življenje, kako delati in-tek srečanje, kako postaviti dobro vprašanje. Jaz vam bom na vsakem modulu prinesel nekaj dobrih vprašanj. Kakšne so coaching orodja, ki jih lahko uporabite? Kakšni so coaching koncepti? Vsak koncept bomo mi obdelali in ga v praksi naredili. Kako boste odpravili za vas in za stranke nezavedne blokade, kako reste k ciljem, kako boste dali feedback. Coaching feedback je malo drugačen kot navaden feedback in kako zaključiti coaching srečanje. To se bomo učili. Koga bi rad jaz imel? Nekoga, ki bi rad coaching uporabil pri svojem delu, nekoga, ki bi rad bil bolj pozitivno naravnan, nekdo, ki sprejema odgovornost, da lahko sam največ naredi za svoj uspeh, nekoga, ki bi rad to gradivo predal naprej in pomagal drugim, nekoga, ki si res želi uresničiti cilje, nekoga, ki bi rad z NLP tehnikami in s coachingom pomagal uspeti. Če bi radi res drugim dobro, ker če prijete zaradi denarja, prosim, ne se prijaviti. Ker nekdo, ki se prijavil zato, da bo milijarder in postal coach, ne to početi. Počnite zato, ker bi res radi dobro in bi res radi naredili spremembo na svetu. Ker potem vas bo to gnalo, tudi ko bo najbolj težko. Tudi ko boste rekli, ne vidim upanja, boste še naprej ustrajali in boste najdeli rešitev. Jaz vam obljubljam, da v resnici večina ljudi danes prehitro odneha in zaradi tega v resnici ni konkurence na trgu. Jaz vidim, ljudem rečejo, Aleksandar, kakšna konkurenca? Kje vidim konkurenco? Je ni? Zakaj? Ker če greste dodatno miljo, če se izpopolnjujete, če delate dobro, če verjamete to, kar delate, boste presegli rezultate. Ja? In še enkrat ponavljam, še paket, akcijska cena, če hočete pa vse 3 seminarje, praktika mojstra in coacha in pa ste neki. Tisti, ki hočete biti asistenti pri meni, ki bi radi delali tukaj jaz delam, da sem jaz vaš mentor, je pomembno, da pridete k meni na vse 3. To je recimo prednost, ker potem, če hočete biti asistenti na praktiku, je fajn, da ste bili na praktiku mojstru in coachu, da lahko praktikom pomagate, da jim odgovarjate na vprašanja, da če vam kaj pomagajo. In tukaj je fajn, da vzamete vse 3. To lahko vzamete na obroke, s kartico, greste na ta link, mastermindacademia.com, pošiljnica, da bom coach. Imate tudi tam na vrhu in vplačite konzultacijo 200 € in se nam pridružite. In potem plačate preostale obroke. Če boste delali 2 leti tečaje, lahko plačate te obroke v 2 letih. Samo da vemo, da ste z nami in da ste 100%. Če pridete k meni na praktik Mojster in Coach, dobite certifikate strani Richard Bandlerja, 3 certifikate in licenco za NLP. To je edini študij NLP-ja, ki je res licenčni. Mi vam damo licenčno pogodbo z Society of NLP z Amerike. Vi podpišete to pogodbo in prije ameriški certifikat, ki ga lastnoročno podpiše dr. Richard Bandler. To ni neki certifikat tam, neki ga lahko vsak sprinta. Ker če hočete imeti certifikat, ki se ga lahko vsak sprinta, si kupite dober printer. Če hočete licenco za NLP in najboljši in najbolj razširjen, najbolj vreden certifikat na svetu, pridite na ta tečaj. Potem, še enkrat ponavljam, za tiste, ki se danes prijavijo, cel kup bonusov in prav za prvo osebo, ki zdaj gre, ki zdaj točno, ali pa že naredila, ni važno, če še niste, dajte zdaj izkoristiti tista prva oseba, ki pride k meni in bo jim posnel jaz en video, kako seveda lahko audio, hipnotični audio, kako lahko naredijo uspeh kot coachi. Kot tisti, ki ste coachi, bi radi postali coachi, bom jaz posnel v mojem studiu, boste prvih meni audio posnete, kako uspeti kot coachi. Vi boste vedeli, kaj so vaše omejitve in jaz vam bom z teh omejitev naredil audio posnete. Zdaj se splačate, takoj zdaj klikante, mastermindacademia.com, pošiljnica in DABOM coach, klikante in tam vplačate to kontaktacijo. Zdaj bom pa jaz šel iz tega ven, sem preveč govoril in sem vam res jaz seveda to izklopil in seveda pustil samo en posnetek, samo da vidim, če se bo videl ta posnetek v celoti. Se vidi in bom povabil nekoga med sem, ki bi rad, da se tudi danes en coach vam predstaviti, ok? Fajn, Stanko, pridi sem, pridruži se mi. Tukaj imamo enega simpatičnega gosta, fanta, ki prihaja iz Prekmurja. Zdravljeni. Živijo. Evo, Stanko bo šel malo v Ljubljano, bi imel svojo delavnico v aprilu in on je moj študent in mi je dostakrat prija pomagati in danes tukaj tudi z mano. Povej nam malo,
kaj bo ta tvoja delavnica, ko bo aprila, tukaj v Ljubljani? V Ljubljano boš prišel, ne? Končno prihaja iz Beltincov v Ljubljano, vidite? Ja, sicer sem že bil, ampak ne v taki vlogi. Torej, moja predstavitvena delavnica bo predstavila predvsem moje delo, predvsem to, kako vam lahko pomagam kot coach, kako vam pomagam, da se znebite strahov, kako si pravilno postavite cilje, da pridete od trenutnega stanja, kjer ste, tja, kjer želite biti. Nenazadnje pa tudi vas naučim sprostiti v nekaj minutah, to je namreč nekaj, kar že počnem nekaj let, nekaj, nad čimer so moji sledilci najbolj navdušeni. Torej, čas je za Ljubljano, čas je za to, da se vidimo v Ljubljani, seveda pa Prekmurci, da ne boste žalostni oziroma da ne boste mislili, da odhajam, že namreč ta mesec tudi delavnica ista kot bo v Ljubljani, v Beltincih, v centru Anima Beltinci in danes je Aleksander delil ogromno daril, nenazadnje sem jaz dobil tudi darilo to, da sem lahko tukaj pred vami, da lahko predstavim sebe. Zato tudi vas obdarujem na naši spletni strani center-anima.si boste našli en del, kjer se nahaja coaching, nekaj več v coachingu z moje strani in tam imate en obrazec, kjer se prijavite, da dobite tudi brezplačno coaching srečanje z mano. Pa če še malo pobrskate po strani, boste našli ene slušalke, kjer lahko dostopite do ene kratke hipnoze oziroma transa. Jaz sem res vesel, hvaležen, da sem lahko tudi nekaj besed tukaj povedal in imejte se fajn, upam, da se vidimo v Ljubljani, spremljajte nas na naši spletni strani center-anima.si oziroma na Facebook profilu, lahko me dodate, da boste spremljali tudi dnevne objave in imejte se fajn. Čau, čau. Bravo, Stanko, dajmo en aplauz, pa en like, dajte za Stanko, ta en komentar za Stanko, hvala lepa. Hvala lepa, ki ste bili z nami. Hvala lepa. Tako da res, še enkrat mi povej stran, da bom še enkrat jaz jo povedal. Center Anima. Center-anima.si, dajte iti na spletno stran, dajte spremljati našega coacha, na katerega smo res ponosni in prihaja iz Beltincov in bo zdaj baš v Ljubljano, ker Ljubljana čaka na njega, sledilci Ljubljane in sledilke čakajo, da bo končno naredil ta preboj še v Ljubljani, tako kot je naredil doma. Jaz se vabim, da se mi pridružite, zdaj imam še eno knjigo za žreba, tako da samo toliko, da mi daste nek končni feedback, kakšno vprašanje mogoče je seveda Zajtrk za dušo, je ta moja knjigica, ki jo še nisem žreval. Mene je knjigica zelo všeč. Znaš, mi je rekla moja žena, kako bereš svojo knjigo, ki si jo pozabil? Vmes včasih odprem in rečem, wow, nekje je neka misel. Zdaj bom odprl in prebral eno misel, prav? Na strani 35 je ta misel. Ste kdaj naredili kakšno napako v preteklosti? Dobrodošli v klub ljudi z napakami. Če ste se nekaj iz tega naučili, je to prava pot, ki vas lahko pripelje do poslovne odličnosti oziroma do odličnosti v življenju nasploh. Tisti ljudje, ki nikoli ne naredijo nobene napake, naredijo v resnici največjo napako od vseh, saj ne poskusijo ničesar novega. In preživite čarobno jutro, pač to so dobrojutrnice, ne? In poskusite danes v vaši poslovni karieri narediti nekaj novega, stopiti čez mejo. Morda boste naredili napako, vendar se iz te napake nekaj naučite. Naučite se iz vaše preteklosti, če se ne smete ponavljati v sedanjosti in prihodnosti. Na vaš karierni preboj in vaše nove zmage. Evo, to je bila ena misel, in teh misel je kar nekaj, zadnjič me je Đurđa točno napisala številko, sem že pozabil nekih 230, 220, 240, ja, teh misli, ki jih lahko seveda naredite in seveda hvala Đurđi, ker vidim, da ste nekje prijavila, da je to pomaga tudi zbrati skupaj in da smo to knjigo tudi lahko izdali. Tako da za vse tiste, ki bi radi to knjigo, bom res hvaležen, če mi napišete kakšen komentar in da mi napišete kakšno povratno informacijo. Jaz se za zdaj poslavljam. Me samo zanima, kako je bilo. Dajte deliti ta posnetek. Če je bilo kaj koristnega, delite. Jaz verjamem, da bo kakšen coach, ki se nam bo pridružil, da se bo kdo prijavil, da bo kdo z nami. Tiste dve simpatični udeleženki tega webinarja, ki ste bili žrebani, ne pozabiti v zasebno tam napisati vaš naslov, kajti potem bomo lahko seveda tudi vam dali in poslali to knjigo, če ne bo šlo. Ne? Kje knjigico kupiti, sprašuje
Mijat Krančan, lahko greste na spletno stran mastermindacademia.com in tam boste našli v enem zavihku boste našli naroči CD, naroči knjigo in jo lahko seveda naročite in če hočete, da jo podpišem, napišite seveda, ne pišete, da jo podpišem, čeprav zdaj ne bom imel časa podpisati, ker zdaj v resnici odhajam v Ameriko in me ne bo nekaj časa, tako da v bistvu, če boste počakali nekaj časa, bom lahko podpisal, ko se vrnem nazaj, ali pa ko se enkrat vidim v živo. Tisti, ki prijeste na coacha, jo bom podpisal lahko takrat, ko boste se prijavili. Še enkrat ponavljam link, Mastermind, moče ga napišem, ker sem ta flipchart dal tukaj, nisem nič rabo, zdaj kaj sem sploh imel, mislim, vsaj nekaj ga uporabim, mastermindacademia.com poševnica, ja, da bom coach. Ja? Vas je še kakšno vprašanje, preden žrebam, preden vas poslovim od vas. Jaz komaj čakam, da se vidimo, poka, lepo prosim za naslov in seveda s podpisom ali pa brez. Zdaj pa vas sam vabim, da še kliknete na share zadnjič, da komentirate, jaz vas bom zdaj z veseljem žrebal. Mi imamo jutri seveda fascinantno, neverjetno skupino mojstrov praktiku, ki delamo res neverjetne stvari. Dajmo sam, da preden žrebam, napišite še nek poslovilni komentar, toliko, da lahko jaz v miru žrebam. Hvala Stanku tu, Center Anima.si, to je oseba, ki gre dodatno miljo, v katera res verjamem. Jaz v resnici verjamem vse naše študente, tečajnike in tečajnice, in v resnici verjamem v ta vaš potencial, ki ga imate, verjamem, da imate nek coaching klic in če bi radi seveda postali coachi, greste na to stran mastermindacademia.com poševnica, da bom coach in dobite cel kup brezplačnih bonusov, tega, da vas bom letos naučil, tisti, ki boste na coachu, kako zgraditi coaching posel in boste v resnici usporedno rabili nekaj delati, izgraditi tier 1, tier 2, tier 4, tier 3, tier 4 produkte, to bo vaš cilj. In to se še ni zgodilo v zgodovini človeštva in izrame to investicija, ki je po moje krat 10 vrednosti tega, kar investirate. Jaz sem več kot toliko dal denarja, zato da sem lahko se naučil tega, kar znam in zato bi rad delil letos z vami. Tako da, zajtrk za dušo je vaš, zdaj pa res žrebam, tisti, ki ste zdaj pripravljeni, napišite mi komentar za lahko noč adijo. Dajte mi najbolj odštekan komentar, kako bi recimo nekoga pozdravili, ki ga niti ni tukaj moč na tem webinarju, ali pa kako je po domači v vašem dialektu, ki ste Prekmurci, Primorci, Štajerci in tako naprej. In dajte mi napisati, ker me res zanima v resnici vaš feedback, vaše mnenje, pa nek pozdrav, pripravljeni na štartu, komentirajte, karkoli boste komentirali zdaj, samo dajte še deliti prej, napišite share, like in komentar, te 3 zaporedja so. Jaz sem malo preskočil, tisti, ki ste se pridružili sam na tem webinarju, ko smo imeli malo tehničnih težav, dajte iti prvo polovico si pogledati znova in drugo polovico in mogoče bomo celo probali združiti eno polovico in drugo polovico jutri skupaj in dati pol nekam ali na YouTube in tako naprej. Tako da res se splača, da si to pogledate, da ste z nami, da ste z mano. Zdaj pa res že bo, prav? Pripravljeni? 1, prvi dan hor, zapremo oči, čakamo za prvi oči, samo tako, pa bom prvi sam pritisnil dol moj prst. Če ste pripravljeni na mojo knjigo Zajtrk za dušo, to je ta slavna knjigica, zdaj. Ja, evo, Martina Likar, kje si Martina? Martina Likar. Hudo dobro je napisala Martina Likar. Ja, see you later alligator, ja, after a while crocodile. Polona, lepo zdrav, ja, lepo, da si bila z nami. Martina Likar, kaj že šla, ali da zdaj ne bomo našli te Martina, je še tukaj? Ja, dej Martina, samo toliko se nam oglasi, da bomo vedeli, da si z nami. Mi se vidimo 3. aprila na coachu. Če imate kakršnokoli vprašanje, mi napišite kar meni mail osebno, alexanderafna@mastermindacademia.com. Če so vsebinska vprašanja, pišite meni, če so tehnična vprašanja,
kako se prijaviti, daj se prijaviti, napišite tjaša@mastermindacademia.com. Mi začenjamo 3. aprila, imamo še nekaj prostih mest, dajte jih čim prej se prijaviti, čim prej plačite akontacijo. Martina Likar, kaj fajn, si dobila darila, veš, da si dobila. Napiši lepo prosim v zasebno tvoj naslov, toliko, da bomo menili tvoj naslov. Ja? Jaz bi s tem zaključil, bi se zahvalil, mi je bilo čast, veselje, da ste bili z mano, da ste bili drug z drugim. Dajte en like, dajte en komentar, kako je bilo, dajte en share, če vam bilo kaj koristnega. Jutri z Mojstri praktiki gremo novim zmagam naproti, imamo fantastično skupino mojstrov, fantastično skupino asistentov, smo zmagovalci, zmagovalke, se vidimo 3. april, takoj po veliki noči, popoldan 3. aprila začne. Če kakšen dan ne morete, neč huda, kaj ti tisto lahko nadoknadite, dobiste ali nekoga od mojih asistentov, ko vam bo pomagal, ali pa moja pomoč in nadomestite tisti manjkajoči dan, kadarkoli kasneje. Tako da vas vabim seveda, da tisti, ki ste dobili darila, ki ste bili žrebani, dajte v zasebno napisati vaš poštni naslov, da bojo knjige šle na pošto. Ko bo to možno, jaz ne obljubim, da bo šle že ta teden, bo verjetno šle v ponedeljek še na pošto, da vam jih pošljemo in 3. aprila se vidimo na najboljšem NLP coachu na svetu, na najboljšem NLP coachu v galaksiji, najboljši NLP coach v zgodovini človeštva. Zakaj je to najboljši NLP coach v zgodovini človeštva? Zakaj je najboljši coach na svetu? Zakaj? Kdo ve? Znam, da vidim. Mislim, če kdo ve ta komentar, to je najbolj pomembnih vprašanj, ki jih lahko dam, da vidim, če kdo to vprašanje ve. Zakaj je to najboljši coach na svetu in zgodovini in človeštvu in vsega? Ker noben ne ve tega vprašanja. Jaz sem se počutil tako zelo radodarnega, če bi kdo znal na to vprašanje odgovoriti. Kdo zna na to vprašanje odgovoriti? Zakaj je to najboljši? Zdaj se počutim zelo radodarnega. Ker pridem tudi jaz, ja, bravo, Aleš, ima nek drugi odgovor, čakam, bravo, ker prideš tudi ti. Nekaj, bom še eno knjigico dal. Zdaj se na koncu rekel, moram dati še eno knjigico, zajtrk za dušo. Zakaj je to najboljši? Mislim, Aleš je zelo blizu, ker si tudi ti pika z nami, ja, odlično, ja, ima zelo blizu, ste vroče, ja. To skrat ponovim, ta stavek. Zakaj imamo mi najboljše delavnice na svetu? Ta stavek doskrat povem. Najboljši učitelj in najboljši učenci. Ja, Mirjam, zdaj si pa zadela, ker imamo, to drugi del je pravila, da si najboljši učitelj tudi, no. Tako da, Mirjam, ti dobiš seveda to knjigico, ja, zato, ker imamo najboljše učence v galaksiji, zato je tudi naš NLP tečaj najboljši v galaksiji. Tako da, Mirjam, ti si zadela, najboljši učenci dobi. Mirjam, lepo prosim, da napišeš tvoj naslov, da bo Tjaša vedela, kam ti poslati, čeprav mislim, da ga moramo imeti nekje, vsak slučaj ga napišejo, da ne bomo niti pozabili. Tako da, danes sem se počutil radodarnega, upam, da niste jezni, da sem dal še eno zajtrk za dušo in še eno knjigico. Zdaj vas pa res pozdravljam, ker Stanko je rad tolačen, je rekel, in res je jest. In vas lepo pozdravljam, vas želim en lep, fantastičen večer, Center Anima, obiščite, tako da boste spoznali tega fantastičnega tečajnika in hvala res za to čudovit večer. In še enkrat ponovim, kaj je bilo zdaj nagradno vprašanje, ki je prineslo knjigico, zakaj imamo najboljše tečaje v galaksiji, ker imamo seveda najboljše učence in tečajnike v celotni galaksiji. To je to, it's simple. Hvala lepa, vam želim čudovit večer še naprej in če bo sneh zdržal, vam jutri zjutraj pošljem eno slikco primorskega sneženega moža. Hvala lepa in eno lepo mirno noč želim vsem skupaj. Hodite v cvetje.